Zgodbo podjetja je pred pol stoletja začel pisati Alojz Predalič v svoji obrtni delavnici. Ja, začel se je tako, da smo kot šrosari po poklicu začeli z gostinsko opremo. To se pravi tist, kar so kuhne rabile, kar so bifeji rabili, šanke pa tako. V petih desetletjih je iz delavnice z nekaj zaposlenimi zraslo podjetje s skoraj 30 delavci, ki ga vodi njegov vnuk Tomaž Krjanec. Podjetje je po njegovem mnenju zelo dobro organizirano. Tu je pa vnuku priznati, je pa zelo sposoben. Jaz sem zadnjih 13-14 let zelo močno vpet v njeno poslovanje, ampak je bilo zelo, zelo veliko žrtev, odrekanja, prehod iz slovenskega na tuje trge. Zbrali smo si nekako bogate, močne evropske trge, ampak je dnevno veliko energije. Danes so namenu predali 2,6 milijona evrov vredno naložbo, s katero so pridobili 4-krat večje proizvodne prostore, kot so jih imeli do sedaj. V Grosuplju smo se gužvali na približno 1000 kvadratnih metrov. Danes smo v tem sodobnem prečudovitem objektu prišli na 4500 kvadratnih metrov površin, s tem, da imamo tudi že pridobljeno gradbeno dovoljenje za drugo fazo za povečanje na 7500 kvadratov. Današnje odprtje dokazuje, da je Ivančna Gorica podjetjem prijazna občina, meni tamkajšnji župan. Je občina na strateško zelo izjemno lepi lokaciji, da je dostopnost do avtoceste, do železnic, do bližnjih mest izjemna. Prav tako je vsak naložbenik, ki v občini začne gradnjo, prvih 5 let oproščen plačila nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča, še dodaja.